Poglejte, zakonodajno-pravna služba je imela tudi veliko vsebinskih pripomb, kar pa mislim, da ni področje zakonodajno-pravne, tudi ne sme biti. O vsebini odločamo poslanci, zakonodajno-pravna služba pa odloča o usklajenosti za drugo zakonodajo, ampak nič hudega. Dejstvo je, da gre za paket zakonodaje s področja sodstva in da jih pač sprejemamo v paketu, ampak bomo zadostili vsem določbam in zahtevam poslovnika državnega zbora, tako da do zdaj je bilo vse v redu in ni nobene kolizije bilo ali pa nasprotja z poslovnikom državnega zbora.